Prav lepo pozdravljeni v oddaji v Državnem zboru se dogaja. Naš tokratni gost je poslanec Nove Slovenije, magister Matej Tonin, ki je že bil naš gost. Takrat pa še ni bil avtor te knjige, ki jo držim v rokah, Upanje za Slovenijo. Dobrodošli v našem studiju. Pozdravljeni. Hvala za knjigo. Z veselem. Sem jo predelal. Tako da lahko rečem, da bi se lahko tudi sam podpisal pod tistimi tezami, mnenji, ki ste jih v tej knjigi zapisali. Mogoče bom vmes tudi kakšno vašo misel prebral. To je knjižni prvenec? Ne, to je moja druga knjiga. Prva knjiga je bila Zakaj so se razšli junaki osamosvojitve. To je bila ena taka tema, ki mi je zelo zanimala, kako je mogoče, da vlada, ki je dosegla naše zgodovinske sanje, osamosvojila Slovenijo, zakaj so se potem te ljudje razšli in zakaj je ta vlada razpadla. In sem v tisti knjigi naredil več intervjujev s takratnimi akterji, od gospoda Peterleta, zdaj že pokojega gospoda Bučarja, in poskušal najdeti razloge, zakaj je do tega prišlo. Ste prišli potem do... Na nek način sem prišel na podlagi tize, ker so mi povedali, bilo je več razlogov, eden izmed njih je bil zagotovo čist osebne, karakterne narave, zaradi velikih antipatij, v smislu, da morda takrat Slovenska demokratična zveza enostavno ni mogla preboleti, da so tiste te prve volitve zmagali krščanski demokrati. Se veste, v 80-ih so bili v SDZ-ju glavni nosilci nekih sprememb, glavno intelektualno jedro, imeli so polno idej in na nek način je bilo logično pričakovanje, da bo SDZ tiste volitve tudi... V okviru Demosa, ne? Tako, da bo SDZ tiste volitve tudi zmagala in dala premijeja. Žal so volivci, ali pa na srečo, kakorkoli obrnete, odvisno koga sprašujete, so volivci takrat odločilno besedo dal krščanskim demokratom in ta napetost se je ves čas nekako čutila, ne? Da krščanski demokrati žanjajo sadove nekoga drugega. In to so bile čisto take osebne napetosti, osebni konflikti med gospodom Peterletom in gospodom Ruplom, ki marsikakšno stvar nista takrat presegla. Ampak to je bil čisto osebne narave, druga večja stvar, zaradi katerih mislim, da je tudi razpadl Demos, je bil pa čisto privatizacija, ne? Proces privatizacije, za kakšen model se bomo, ali pa so se odločili. Jaz mislim, da takrat ni bilo dano, da bi tista Demosa vlada to zadevo dejansko začela peljati. Tudi šibka večina v vseh treh zborih, ne? Tako in... Zadnja, tretji element, zakaj so se razšli, pa mislim, da je prišlo do, zdaj se bo to zelo nenavadno slišali, prehitre delitve vojnega plena, če tako mačko v navednicah rečem. Ne. Slovenija se je osamosvojila, obetalo se nam je mednarodno priznanje in za vse to so pač nekateri čim hitrejši poskušali vlado razbiti in za te stvari pobrati kredite. Zdaj. Na hitro povedano, več pa vabim gledalca, da si preberejo v knjigi. Na takšen pač način sem poskušal analizirati razloge, zakaj je vlada razpadla. V čist osebnih odnosov do bolj vsebinskih političnih. No, in zdaj 25 let kasneje, ne, ste recimo napisali knjigo, ne, 25 let kasneje po prvi knjigi, ne, ampak 25 let po tisti, ja? Marsikdo me čudno gleda pa reče, pa kaj bo ta govoril, taj bo takrat še otrok, kaj bo ta pisal v samosvojitvi in teh zadevah. Ne, zelo jasno povem, tista moja prva knjiga je bila napisana leta 2010, ko je bila 20. obletnica prve slovenske vlade oziroma osamosvojitvene vlade. In seveda, jaz sem bil v času samosvajanja še otrok, imel sem 7 let in ker me je vse žrel ali pa je bilo neko nezadovoljstvo, da ne v osnovni šoli, ne v srednji šoli, niti kasneje potem na fakulteti, se mi v času samosvajanja praktično nismo nič naučili. In bistven problem, ki ga ima moja generacija ali pa mlajša generacija, da niti ne ve, zakaj je Jugoslavija razpadla, zakaj je nastala Slovenija. Zdi se jim, da je Slovenija samoumevna in ker je samoumevno, se pa ponavadi ne ceni. In potem imamo takšno nespoštovanje do države, kot ga vidimo vse posod, začenši od tega, da se ne izobeša zastav ob državnih praznikih do še kakšnih večjih stvari. Ampak hočem to povedati, da
te stvari so me vedno zanimale in zato sem se v času študija samo iniciativno s temi stvarmi ukvarjal in ta knjiga leta 2010, ki sem jo napisal, ni bila knjiga avtobiografija ali pa moje razmišljanja, ampak je bilo predvsem moje raziskovanje. Kot sem dejal, sem se šel delati intervjuje in pogovarjati s takratnimi akterji, z osamosvojitelji in pa predvsem sem raziskoval stare arhivske podatke pa statistične podatke. Se pravi, na podlagi tega je nastala ta knjiga. Ta ki jo pa zdaj v rokah pišete. So pa že izkušnje, politične izkušnje, do znanja. Ta, ki jo pa držite v rokah, je pa na nek način ideja padla lanskega decembra, ko smo praznovali 25-letnico plebiscita. In sem gledal eno oddajo, ki sta jo pripravile Lidija Hren pa Rosvita Pesek. Morda se jo spomnite, ker sta v oddajo povabili ljudi, ki so nastopali v izjavah televizije Slovenije takrat v času plebiscita. In te res srce zaboli, ko vidiš to razliko, takrat, naprimer, ljudje decembra 90. leta, vsi so se veselili, iskreno proslavljali staro mlado na podeželju v mestu, skratka, res eno samo veselje nad samostojno Slovenijo, potem 25 let kasneje te ljudi povabijo v studio, eno samo razočaranje, nezadovoljstvo. In mene je to toliko žrl, da sem rekel, jaz vse približno svemo, kje je problem, ampak kljub vsemu bi se rad malo bolj poglobil v te stvari, zakaj do tega dejansko prišlo. In zato tudi naslov upanja, ne? Za Slovenijo. Naslov je upanje za Slovenijo zaradi tega, ker ko zgubimo upanje, da se bo neka stvar izboljšala v boljšo prihodnost, potem navadno vse stvari propadajo. Že po naravi smo Slovenci znani po tem, da smo pesimisti, da nekako vidimo črno, preden se sploh kaj zgodi črnega. Ampak ne vedno. Lejte, vse to me je tudi z tega naslov izhajalo, to me je tudi navduševalo. Recimo od 90. leta, ko je bil znan rezultat plebiscita, je bilo ogromno upanja. Upanje za drugačno Slovenijo, da kmalu bo vse boljš. Kljub temu, da je bilo ogromno nevarnosti. Da so takrat že grozili, da bomo jedli travo, da ne bo tega, da ne bo onega. Ne pozabo, da smo zgubili z osamosvojitvijo 40% jugoslovanskega trga. Da je bilo 90. leta, ko je bil plebiscit, več brezposelnih oziroma nezaposlenih, kot jih je pa danes. Takrat jih je bilo po podatkih preko 120 tisoč. No, pa ne vem, če se spomnite, zjutraj, ko smo šli v službo, smo poslušali reklamo za Delo. Mislim, da je bila takrat Lada Zej. Dobro jutro, revščina, ne? No. To je iz dneva v dan. Kljub vsem tem slabim stvarem je bilo takrat ogromno upanja, ne? Se pravi, da bo vendar le drugače. Danes pa tega ni. In če želimo, da se bo ta država premaknila naprej, je potrebno spet dati upanje, da bo boljš. In jaz v tej knjigi predvsem raziskujem, kaj bi bilo ali pa kaj jaz kot politik predlagam, da je potrebno storiti, da se v to državo znova upanje vrne. Lejte, zelo konkretno sem preučil stvari v smislu statističnih podatkov. Ne? Ja. In sem ugotovil naslednje, da danes so ljudje seveda mnogo bolj nezadovoljni, kot pa so bili leta 90. Ampak če pa pogledate statistiko, ugotovite, da je bila poprečna plača leta 90 300 evrov, danes je 1000 evrov. Ne? Da je, pa če vam to poprečje nič ne pomeni, če gremo zelo konkretno pogledati, koliko je bilo takrat potrebno delati za hlebec kruha. Je bilo takrat potrebno delati 25 minut, danes 17 minut v povprečju. Zakaj vam te stvari govorim? Zaradi tega, ker vsi statistični podatki kažejo, da je danes materialno stanje, čeprav imamo ljudje lahko popolnoma drugačne občutke, boljše kot pa je bilo leta 90. Tudi ni nam potrebno več hoditi po banane, kavo in kavojke v trst. Ali pa voziti na par, ne? Tako. Na bone. Kljub vsemu so se stvari izboljšali, ampak je pa ogromno nezadovoljstva. In iz kje vse to nezadovoljstvo izvira? Iz ne enakih možnosti oziroma iz dvojnih meril. Jaz mislim, da kar ljudi najbolj jezi, kar jih najbolj iritira, dela pasivne, razočarane, so ta dvojna merila. Se pravi, da imajo občutek, da za posvečene veljajo ena pravila, ne? Za navadne ljudi pa popolnoma druga. A pa najbolj takšen tipičen primer je, da ko kontrolor vzeme, tehnični kontrolor vzeme 200 evrov podkupnine, ne, gre za 3 leta sedeti v zapor, ko nek tajkun oškoduje državno blagajno ali pa davkoplačevalce za 100 milijonov evrov, gre za 7 let. Ne. To so take nesorazmerja, ki jih ljudje težko razumejo. Ali pa eden takšen primer je bil, ko državni sekretar Pašteta, ne? Pašteta
odleti. Eden pa 40 tisoč evrov ali pa dva ali pa trije, ne? Pa ostane. Pa si sam to uredi, da lahko dobi. Ne? To so, prav tako kraja. Ne? Tako. To so stvari, ki dejansko jezijo ljudi in na te stvari bo potrebno odgovoriti, najdati rešitve, ker drugač bo samo še več pesimizma in nezadovoljstva. Pa pozabljajo, ne, ko ste govorili o te neenakosti, da tudi prej, v prejšnjem sistemu je bilo ogromno neenakosti. Ne? Nekatere so zaprli za nič, ne? Drugi so bili pa tiho. Ne? Se je videlo, če je nekdo opazoval pa gledal na svet z odprtimi očmi, je ogromno video neenakosti. Da ne govorimo o silnih bunkerjih Josipa Broza Tita, ne, ki je bil enaki med enaki. Ni bil, ne? Zanimivo je tudi opazovati, kako recimo ljudje se z nostalgičnimi občutki spominjajo bivših časov ali pa Jugoslavije. Češ, kako je bilo takrat super, smo imeli vse, smo hodili na morje, smo imeli delo in tako naprej. Ampak če pa pogledaš spet pod predprogo, pa spet vidiš, da ni bilo tako. Ena bistvena razlika je v tem, ne, da danes mediji praktično secirajo vsako stvar. In vi vsak večer med 7 in 8 uro dobite dozo samo negativnih. Takrat so pa secirali samo, če je bil kdo politično osumljen. Takrat se pa naprimer ni pisalo o, ne vem, Galebu, predsednika države, se ni pisal, ne vem, o modrem vlaku predsednika. Veste, danes, ne, če bi imel nek predsednik svojo jahto, svoj vlak, praktično v vsake občini svojo vilo, verjemte mi, da bi ga mediji raztrgali. Takrat so te stvari... Se vemo, kaj je bilo s Falconom, ne? Ja. Recimo, ne? Pa spet je tukaj en dodatek, pravi ljudje, ja, ampak je bil samo eden, ne? Je bil samo Joža, kot v naših časih, mislim, v naših koncih reče, je bil samo Josip Broz Tito, takšen, ki je vse to imel, drugi pa ne. Ampak po drugi strani pa vidite, da od najmanjšega partijskega sekretarja ali pa od navadnega oficirja v vojski, vsak je po svoje malo kradel. Ne? Spomnite si, še mladina je o tem pisala, kako so se generali na državne stroške, z naborniško vojsko, gradili vile v Opatiji. In v članku Mamo Lagohom, naprimer. Tako, ne? Tako. To je bila znamenita mladina takrat. Tako. Tako da veliko je teh stvari. Je pa res, ne, dejali ste, govorili nekaj o statističnih podatkih, koliko kruha si lahko, koliko moraš delati za hlebec kruha. Ne. Po drugi strani pa, ne, se takrat veliko stvari ni bilo zakupiti, ne, zdaj ima pa vsak svoj mobitel, ne, član družina, po 2-3 avtomobili so družine. Seveda je pa to potem bistveno draže življenje. Absolutno. Tudi živimo včasih iznad svojih zmožnosti, ne, in potem smo pa nezadovoljni, ker je treba kredite plačevati. Absolutno. Men odzvanjajo enega, besede enega modrega moža iz moje domače vasi, iz Zgornjega Tohinja, rekel sem mu Tomažov videk. Ne. Je bil že preko 90 let star, ki je umrl in je tako po vas včasih hodil in se čudil in je enkrat rekel, veste, doma imamo zdaj 3 avtomobile, pa pravijo, kakva je kriza. Je rekel, ko sem bil jaz mlad, smo imeli v vasi 3 kolesa, ne avtomobile, pa je bilo vse super. Vem, da marsikdo ne bo s temi primerjavami zadovoljen. Absolutno, svet gre naprej, pač, ne? Svet gre naprej in stvar, ki seveda ljudi teži, je to, tudi te razlike, ki se zdaj ustvarjajo. Ne? Na kateri bogati do onemoglosti, do nezavesti, da ne vejo, kaj bi z denarjem počeli, drugi se težko prebijajo iz meseca v mesec. In jaz v tej knjigi predvsem pišem, kakšne zakone, kakšne rešitve bi morali uveljaviti, da bi predvsem vsem ljudem dal enake štartne možnosti. No, tega se bova pa malce v nadaljevanju dotaknila, nekaj stvari bom prebral. Že prej ste malce omenili šolski sistem, pa na nek način s tem tudi znanje, pa to, da zelo malo izvedo o osamosvojitveni vojni, o nastanku slovenske države ali pa še tisto čisto ob koncu, ko se nikomor več ne da poslušati, kar je žalostno. No, zapisali ste, se še spominjate znane krilatice, uči se, da ti ne bo potrebno delati, ne? Ja. Mogoče, če to malce razvijete, tudi mi smo to poslušali, ne? Ali pa uči se, da ti bo bolje kot je nam. To so govorili naši starši rudari, ne? Tudi moja dva starša, eden je avtomehanik, oče je mama trgovka, sta me v mladosti ves čas spodbujala, uči se, da ti ne bo treba delati. Ne? In zdaj
sem začel pisati knjigo, sem razmišljal o tej krilatici, koliko velik škode je ta krilatica naredila ali pa koliko je to en, bom rekel, še ostank socializma, en nesmisel. Ne? Uč se zato, da boš kaj znal, ne pa zato, da ti ne bo treba delati. Očitno je to še ostanek iz prejšnjega sistema, da če si imel visoko izobrazbo, je to pomenil, da si imel dobro pozicijo ali dobro službo, da ti ni bilo treba delati in dobro plačo. Ampak svet se spreminja in če se še naprej spodbuja mlade s to krilatico, se povzroča ogromno. Gre vse v gimnazijo, če zdaj le več v gimnazijo. Ne? Tako, jaz večkrat povem zelo konkreten primer, naprimer, kako test, pri nas je vse povezano, se pravi, z obrazbo. Če boš imel dobro izobrazbo, boš imel tudi dobro plačo. Ne? In, ampak, če boš imel izobrazbo, boš uspešen. Ampak svet ni več takšen. Ne? Uspešni so tisti, ki so v eni stvari zelo dobri, ki radi stvari počnejo in tako naprej. Jaz imam sorodnike v nemškem Stuttgartu in tam imamo eno punco, ki je bila v šoli zelo uspešna, po našej bi rekel odličnakinja. Tukaj bi jo seveda vsi silili na ali gimnazijo ali potem medicino, pravo in tako naprej. Ampak ta punca si je pa želela delati, bom rekel, z slaščicami in na nek način se vršiti v te slaščičarske vode. In pri nas bi bil to cel kriminal, kako se dovoli, da se otroka spusti v to smer, ne pa na neko tako bolj ugledno izobrazbo, kot so zdravniki, pravniki in tako naprej. Ampak v Nemčiji so že doumeli, ne, da tudi vodovodar ali pa slaščičar je lahko izjemno bogat, je lahko milijonar, če bo v svojem poslu zelo dober. Dober pa bo v svojem poslu, če ga bo rad delal in če bo res dober. Ne? In v Sloveniji bi iz te punce naredili najbrž neko zafrustrirano, nezadovoljno pravnico, ekonomistko, ki je bila morda v kakšni državni službi vsa zagrenjena, ne? V Nemčiji bojo pa iz take punce naredili neko veselo slaščičarko, ki bo morda pa res na koncu lahko imela neko verigo slaščic, ki bo ustvarjala milijone. In seveda bo s tem tudi država pridobila. In v tem smislu jaz razlagam v knjigi, koliko škode je naredila ta krilatica, uči se, da ti ne bo potrebno delati, ker je spravila številne generacije na gimnazijo, kjer te otroci niti niso vedeli, kaj bi svojim življenjem počeli, kaj jih zanima, kaj jih ne zanima in na konc naš šolski sistem proizvede funkcionalno nepismene ljudi, s katerimi se država ne more kaj veliko pomagati. Brez prakse, ne? Ja. To je pa tudi rešitev, ta dualni sistem o tem dualni, da dograditi. Ne? Jaz se absolutno zavzemam za dualni sistem, torej da bi otroci pol leta študirali, pol leta pa imeli dejansko prakso. Ne? To, da pride iz šole že znanjem, praktičnim znanjem tudi. Ne? Ne, da ko pride iz šole, ga je potrebno šele usposabljati za neko praktično znanje, da na nekom delovnem mestu lahko že začne delati. Ta dualni sistem je vse iz dveh vidikov dober. Prvič, delodajalec že spozna mladega, ga že nauči nekih delovnih procesov, ko mlado študira, lahko tako je, brez kakšne koli uvajalne dobe začne delati. Drugič pa mladi imajo to enkratno priložnost, da takoj po koncu študija že imajo zaposlitev in neko znanje, ki ga, s katerim si lahko služijo kruh. In tudi številni slovenski obrtniki opozarjajo, da le to, če bo dualni sistem zastavljen v takem konceptu, da bo bremenil samo upokojence oziroma obrtnike, ne? Ne bo v redu, ne? Ne bo v redu, ne? Ja. Zdaj, mi da se lotila enega poglavja noter, ki se osredotoča na znanje, mogoče bi sam povedal. No, tudi mogoče tu javno šolstvo, ne? Ja. Pa ta strah pred zasebnim, ne? Zelo malo jih je, ne, ampak vidimo, kakšno so razprave v državnem zboru, ne, da mora ustavno sodišče potem posredovati. Ne. Ta strah pred zasebnimi šolami je pač zlorabljen za politične namene in je prepotenciran. Zdaj, ne me za čist eksaktno številko držati, če se bom za kakšno šolo zmotil, ampak javnih osnovnih šol imate tam okrog 580, ne, zasebnih osnovnih šol pa okrog 4. To je na nek način dimenzija, o kateri govorimo. V parlamentu se počasi govori, kot da bodo zdaj zasebne šole prevladale nad javnimi in podobne neumnosti. Ne. V Sloveniji imamo čist nekaj cerkvenih zasebnih šol, pa še nekaj ostalih privatnih.
in pri tem se pozablja, da za infrastrukturo te zasebne šole je tako ali tako dolžen skrbeti ustanovitelj, v tem primeru cerkva. Pri javnih smo pa to vsi mi, davkoplačevalci, preko občinskih pa državnih proračunov. Tako da pri teh debatah bi bilo potrebno malo zdravega razuma in ne sajanje nekega strahu po nepotrebno. No, to, ko sva prej začela, ne, uči se, ne, da ti no treba delati, ne, to je tudi iz tega izhajalo, ne, ko so bili fizični delavci res garali, predvsem tu naši rudari, in ko so videli koga v pisarni, pa so rekli, lej, če se učil, boš pa v pisarni, ne, ti pa no treba delati dobro, seveda to ni res, ampak to se pa naslednje vprašanje pa navezuje, pa bom nekaj prebral v javnem sektorju, ne, kar ste tudi zapisali, ne. Vsi se nekako želijo delati v varni službi v javnem sektorju, no, recimo, da so vsi, pa da si še vedno. Potrebujemo javni sektor, ki bo služil, ki bo v službi ljudi. Slovenski javni sektor potrebuje drugačno plačno politiko, da bodo lahko uspešni javni službenci nagrajeni, slabi pa kaznovani. Slovenija mora razviti javni sektor, ki bo podpiral podjetnost, inovativnost in vsesplošen razvoj njenih državljanov. Javni sektor ne sme biti prva ovira pri realizaciji idej, ampak glavna opora. Vse ste v bistvu vse povedali. Ne? To sem vse povedal, ampak bistveno sporočilo tega je, da ne bo javni sektor tisti prva institucija, ki državljanom pomaga, da realizirajo neko svojo idejo. Da iz ideje pridejo do dejansko nekega delovnega mesta, ki da kruh državljanom, pa morda tudi večjim državljanom. Ne pa, da je javna uprava glavna ovira na poti, da mi neko stvar realiziramo. To je treba koncept spremeniti. Ne? Ali pa, če zelo konkretno povem, v Avstriji ta javna uprava, ko odpiraš gostilno, pride vprašati, če kaj potrebuješ, še, kaj bi bilo treba še postoriti. V Sloveniji ti najbrž pošljajo še dva dodatna inšpektora, če imaš vse do zadnje vejce po predpisih. In to je tisto. Pa se mi zdi, manjši si, bolj te kontrolirajo, ker te lažje. Absolutno. Absolutno. Bolj so sistemi veliki, vidimo, ne, da so tudi potem sodišča prekratka. Točno to. Točen in to. Se vleče do zastaranja. Nočem pa biti spet nek pavšalist, ne, v tem smislu, da ker rečem, da vse je za nič v javni upravi. Treba priznati, da nekateri v javni upravi tudi se trudijo, garajo, se matrajo, ampak sistem plačne politike ali pa nagrajevanje teh javnih uslužbencev je pa katastrofa. Uravnilo, kar na nek način, ne? Ja, jaz ločim vse tri vrste javnih uslužbencev. Eni so izjemno pridni garači, ki premikajo stvari naprej, ne? Drugi so tisti, ki hodijo v službo, naredijo tisto, kar jim naročiš in grejo domov ob štirih, ne? Potem imate pa bremzače, to so pa neki zafrustrirani, ki jim nič ne moreš, vsemu se upirajo, odpustiti jih na smeške so zaščiteni kot kočevski medvedi, ampak na koncu meseca pa vsi ti trije dobijo enako plačo. In najbrž tisti, ki dela od zjutra do večera in gara, se vpraša, zakaj ne, ne? Če tisti, ki afne gunca, na koncu meseca dobi isto plačo. In tu bi morala biti tudi vloga sindikata, ki bi moral vedeti, kdo od njegovih članov je priden, kdo pa je zaviralec. Ne? In ne tako pavšalno vse braniti, ne? Absolutno, točno to. Ne. In zato jaz mislim, da bo potrebno tudi uvesti neko plačno politiko, ki bo te stvari tudi primerno nagradila. Ne. Da bo med pridnimi in nepridnimi vse 30% razlike v plačanje. To pa potem že koga motivira, da začne drugače delati. Ampak se bo spet morda nekdo uglasil, a ne, in bo rekel, ja, ampak potem bojo spet nagrajevani samo tisti, ki ugajajo šefu. A ne? Zato je pa treba, zato je pa treba tukaj sestaviti nek mehanizem, kjer bo plača pomembna, tako kot ste vi rekel, od šefa in tudi od sindikata ali pa od delavcev. Se pravi, da ne bo samo tisti, ki bo zelo, se pravčujem izrazu, lezel v rit šefu, imel dobro plačo, ampak da se bo dejansko identificiral uspešenega pa pridenga javnega službenca. Ampak pripravimo šefov pri kakšni avtomehanični delavnici, ne? Tudi to ne pomaga, je treba znati. Točno to, ne. Pa čim manj reklamacij, ne? Na to pa že več javna uprava, ne? Tako. Tam pa stvari tam funkcionirajo. Tam pa to laufa, ne? Ja. Po domače, ne? No, če se še malo demografije dotaknava, ne? Preden se to dotakneva, da ne bo vse skupaj v zraku, vesel, sem se hvala samo eno pojasnilo dati. Ne. Koncept knjige je zastavljen na tem, ker sem rekel, da bistven problem je
neenaka merila oziroma dvojna merila, dvojni standardi za ljudi. In jaz sem poskušal narediti neko formulo, v navednicah matematično, kako bi te stvari izboljšal. Ne? In sem rekel, če želimo spet vrniti upanje nazaj ljudem, je potrebno prvič, ne? Vsem ljudem zagotoviti enake štartne možnosti, drugič jim zagotoviti neko varnost v najširšem smislu in tretjič zagotoviti, da bodo za vse veljala enaka pravila igre. In potem vsako izmed teh, točk, teh treh točk sem potem še dodatno razdelil. Recimo, mi dva sva se zdaj usredotočila na to prvo točko, enake štartne možnosti. Za enake štartne možnosti je pomembno, da imajo ljudje primerno izobrazbo, sva govorila o tem. Da imajo enake štartne možnosti, je pomemben javni sektor, da zagotovi neko podporo support, državljanom. No in potem še v poslovnem okolju pišem in tako naprej. Varnost, pravičnost in naprej, se upravičujem. To sem hotel še dodati. Čisto prav. No in če greva na to, da se Slovenija stara, zapisali ste, ne? Slovenija se stara, v tem nismo nič drugačni kot druge razvite zahodne države, vendar pa mora vsaka odgovorna politika iskati rešitve za vzdržnost vseh naših družbenih sistemov. Staranje prebivalstva zagotovo pomeni večje stroške za pokojninski in zdravstveni sistem. Politika je zato dolžna poiskati rešitve, ki bodo omogočile delovanje obeh sistemov tudi v okviru napovedanih in neizogibnih sprememb. Ne? Zdaj se pa prišla na tisto drugo točko. Če sem rekel, prva točka delanje enakih štartnih možnosti je pa zdaj druga točka varnost v najširšem smislu. Kaj s tem mislim? Da imajo državljani neko varnost, ko zbolijo, ko zgubijo službo, ko se upokojijo in podobno. To je varnost v najširšem smislu, ki jo je dolžna država zagotoviti s svojimi sistemi. In občutek imam pač v Sloveniji nekateri politiki sajajo rožice in niti nočejo odkrito, pošteno govoriti o konkretnih podatkih, ki obstajajo. To pa je demografija. Danes je demografija eksaktna znanost in nam zna predvsem natančno napovedati, koliko ljudi bo živelo v Sloveniji čez 10 let, koliko bo starejših, koliko bo mladih in tako naprej. In demografski kazalci za Slovenijo niso najbolj spodbudni. Ne, v tem danes v Sloveniji nihče ne govori, da v prihodnjih 10 letih, to je do leta 2026, se bo populacija starejših od 60 let povečala kar za 100 tisoč. Zato pa je hudo breme. In če želimo, da bodo recimo, če se dotaknemo pokojninskega sistema, ljudje imeli dostojne pokojnine, potem je pokojnine. Zmanjševati jih ne moremo več. To smo dostej reševali, ne? Točen to, ne? Druga rešitev je dviganje starosti za upokojitev, kar je tudi problematična, ne? Tretjo ste pa nakazali, 100 tisoč novih delovnih mest, ne? Tako. Torej gospodarstvo, nižji davki in tako naprej. Pa kde no reka, da ja. Govorija pravljica, da bom zelo eksaktan, ne? Sedaj, kdorkoli danes v Sloveniji govori o pokojninski reformi, je izjemno nepriljubljen. Ne? Jezni so na njega tisti, ki so tik pred upokojitvijo, češ, a spet nam bote povišali upokojitveno starost. Ne? Jezni so upokojenci, češ, zakaj so tako nizke penzije in podobno. Ampak, lejte, stvar je v številkah relativno preprosta. Ne? Za nas pokojninski sistem je pomembno, koliko imamo vplačnikov, koliko je zaposlenih in koliko je upokojencev. In ker je število upokojencev vedno večje, število zaposlenih pa kar nekako stagnira in se ne bistvo ne povečuje, tukaj ni kakšne kvantne fizike, da bi te stvari spravila skupaj. Ne? In zaradi tega tisti, jaz večkrat upokojencem rečem, ne? Prav obstoječi upokojenci bi se morali najbolj zauzemati za pokojninsko reformo. Ker brez pokojninske reforme bodo pokojnine še naprej padale, še naprej bodo padale. Statistika spet, ne, pa bodo rekel, da zdaj kaj politično obračunavam, ampak statistika, nisem se tega izmislil. Odkar je Karl Erjavec, ki ne bi bil nek borec za penzioniste, v vladah že več kot 10 let, ne, v zadnjih 10 letih so pokojnine realno padle za 16,5%. In to zaradi tega, ker se absolutno preprečuje vsaka pokojninska reforma. To je en problem, ki ga imamo. Ne? Drug problem, ki ga imamo, je, da mladi nič več ne verjamajo v ta pokojninski sistem. Da se bodo sploh upokojili. Da se bodo upokojili in da bodo sploh kaj pokojnine dobili. Zaradi tega imate prakso, da veliko mladim dajo minimalno plačo, ostalo pa na roke denar. Ne? To jim seveda povzroča
ogromno škodo. Ali pa da tam mladi se prek SP-ja zaposlijo, plačujejo minimalne prispevke. Ne. Vse to jim bo dolgoročno škodovalo, ampak zaenkrat je klima taka, da pokojnine in tako ne bo važno, da čim prej zdaj dobimo. Zaradi tega jaz v knjigi noter pišem v eni rešitvi, ne, ki spet na vodo rekel, da jaz znanstveno fantastiko odkrivam, toplo vodo odkrivam, to, kar imajo v, na severu in funkcionira, to bi morda tudi pri nas veljalo uporabiti. Da bi imeli vsi enako pokojnino. Vsi bi imeli enako državno pokojnino, recimo 600 evrov, to je tista meja, ki jo nekje država postavila kot prah revščine, to, da ti država z državno pokojnino zagotovi neko osnovno možnost za preživetje, od tu dalje je pa vsak svoje sreče kovač. Koliko si plačuješ še dodatno? Koliko si plačuješ v drugi pokojninski steber ali v tretji steber ali kakorkoli drugače plačuješ, tisti, ki bodo imeli više prihodke, zaradi tega, ker bo potem penzija nastavljena na 600 evrov, bo tudi neto plače nekoliko večje, ker bojo prispevki se nekoliko zmanjšali, ne? Tisti bodo potem si lahko tudi več za pokojnino privarčevali in bodo imeli večjo pokojnino. Tisti, ki bodo zadovoljni 600 evrov, bodo dobili to državno pokojnino. To je seveda edini način, da odgovorimo na te kritike številnih mladih, ki ne verjamajo več v ta sistem in da, da pritisk na pokojninsko blagajno nekoliko zmanjšamo. Kako priti do 100 tisoč novih delovnih mest? Predvsem za izboljšavo poslovnega okolja. Mislim, da tukaj za delovno mesta so ključni davki in pa obdavčitev plač. Mi smo poslanska skupina, ki ogromno hodimo po terenu. Spet konkreten primer, ne, smo srečali nekega vrtnarja, ki je rekel, lej, jaz imam na razpolago za delavca tam nekje okrog 1000 evrov na mesec jaz lahko dam. Ne. Le, če jaz tega delavca uradno zaposlim, bo imel minimalno plačo. Ne, za minimalno, ki pa ni tisoč potem bruto. Ne, minimalna plača neto, ki bo dobil je, se veste, nekaj, po 600, pet, ne. Nekaj po 600 evri. Ampak za tako plačo se nihče noče prijadelati. Je rekel, kaj jaz potem storim? Ne? Ja. Na črno ga zaposlim, ne? In mu dam 900 evrov. Ne? In, je, in nič državi. Ne? In nič državi, delavc je zadovoljen, je tudi in tako naprej. Ampak dolgoročno pa s tem izgublja država. Se pravi, kaj hočem povedati, recimo primer Slovenije ali pa Irske. Ne? Če v Sloveniji želiš dati delavcu 800 evrov plače, to delodajalca stane 1500 evrov. Če hočeš na Irskem dati mu 800 evrov plače, to delodajalca stane tam okrog malo manj kot 1200 evrov. 300 evrov je takoj razlike. Moja trditev ali pa stvar, ki jo jaz vse čas zagovarjam, je da z nižjimi obdavčitvami plač bomo dejansko več pridobili v državni proračun, ker bo več ljudi enostavno zaposlenih, ker se bodo podjetniki to ali pa zaposlovalci to lahko privošali. Se pravi, da gremo na zelo preprosto logiko, s čim nižjimi davki pobrati čim več denarja. Ne? Ker danes je pa logika v tej državi drugačna. Ne? V tistih, ki imajo kaj, ali pa v tistih, ki so zaposleni, dajmo pobrati maksimalno. In ti država potem pobere polovico plače. Ne? In tudi tukaj jaz ne odkrivam nobeno znanstveno fantastiko, ampak spet toplo vodo. No? Tisto, kar je druge po svetu že znano. Ne? Če primerjate posamezne obdavčitve, vidite, da je v Sloveniji zelo pretirano so obdavčene plače, medtem ko pa je obdavčitev kapitala pri nas čist konkurenčna, je v primerjavi z drugimi državami nizka, tudi obdavčitev nepremičnine v primerjavi z drugimi državami nizka. Se pravi, te dva segmenta sta ok, pri plačah bo pa potrebno davke znižati, če želimo, ne, da bodo delodajalci več zaposlovali. No, vi ste bili tudi kot član Nove Slovenije, tudi v tisti drugi Janševi vladi. Ne? In verjetno ste se naposlušali tudi veliko besed pa kritičnih ozujfov. Pa bom prebral še eno vašo misel.
Po sprejemu ZUJF-a in fiskalnega pravila sem se naposlušal obtožb, kako naj bi s tem razgrajevali socialno državo. Veliko je bilo slišati tudi o tem, kako varčevanje ni pravi pristop za izhod iz krize. Neštetokrat sem slišal, da potrebujemo močno državo, da bodo lahko državljani uživali vse socialne pravice. Če bi vse to držalo, potem bi morala biti Grčija, ki je ves čas poslovala preko svojih zmožnosti, primer dobre prakse. Pa ni. Če bi bila močna država ključ do zagotavljanja socialnih pravic, potem bi bila Severna Koreja najbolj socialno čuteča država. Pa ni. Številni njeni državljani danes stradajo, no? Ali pomirajo. Ne? Ja, res je. V tisti vladi 2012 smo sprejeli kar nekaj nepriljubljenih ukrepov, ki pa danes dajo rezultate v tem smislu, da so se javne finance stabilizirale. Jaz vem, da nobenega državljana ne zanimajo državne javne finance vsakega. Ne, zanima predvsem, koliko je v njegovom žepu, koliko bo dobil, koliko mu bo država odvzela. To je popolnoma logično. Ma pa država pa še neko drugo nalogo, to pa je, da pa skrbi za celostne finance. In takrat 2012 je bila situacija izjemno slaba. Če si predstavljate, da recimo je bil javni dolg 2008 še, ki je bil na najnižji ravni, tam okrog 22,5% BDP-ja, potem je od 2008 do 2012 sunkovito narasel, ne, na, praktično danes je že na 80% in ta hitra rast je zaskrbljujoča, pa če govorim o nominalnih številkah, iz 8 milijard je praktično prišel na 30 milijard in te stvari je potrebno ustaviti. Ne. Ker to, da imamo mi kot država dolg, nastane. Da mi teh 30 milijard dolga servisiramo, država vsako leto samo za obresti plača 1 milijardo. In te stvari se je potrebno zavedati. Recimo, proračun državni je velik približno 10 milijard. In 1 milijarda denarja sfrči v zrak, to je 10%, desetina proračuna gre samo za obresti. Od tega država nič nima, samo finančnim institucijam plačujemo. In zato smo bili mi zagovorniki tega, da je treba to loterijo ustaviti. Ker drugače nam lahko zgodi grški scenarij. Ne. Jaz sem večkrat levičarjem govoril, ker so imeli take pripombe nad te ukrepe in ZUJF. Ne. No, se v mimo grede ukinili, ga pa tudi potem naslednje vlade niso. Ne. Tudi oni ga niso, ker so vedeli, kaj sledi. Ne. Ampak se nekaj, pogledajte, 110, ki jo damo danes za obresti, si predstavljate s temi, ali pa ti, da bo bolj plastično, 1 milijardo, to je 1000 milijonov. Ne. Kaj vse bi mi lahko zgradili? Kake ceste, kake šole, več za policijo, več za vojsko. Mislim, tukaj bi bilo enostavno ogromno denarja, s katerim bi lahko razpolagali, pa danes ne razpolagamo, zaradi tega, ker plačujemo za obresti. Zaradi tega je to odgovorno, da imamo uravnotežene javne finance, ker to, da se mi zadolžujemo, to nastane. Ne? In to je potrebno na konc koncev enkrat ta račun plačati. In v tem smislu sem seveda takrat bil deležen številnih kritik, ne, kako smo to vse lahko postorili, ampak to je bil edini način. Ne. Danes tudi nihče več ne ve, da takrat je tudi Slovenija zelo težko do denarja prišla. Obresti so bile izjemno visoke. Zdaj praktično pod odstotkom, takrat so šle preko 7%. Tako da... To je bilo to, ne? To je bilo potrebno storiti, čeprav je bilo težko zaradi tega, da morda se danes lažje diha. Ne. Če bi pa scenarij, kot so ga nekateri zagovarjali, še več trošenja, pa še več zadolževanja funkcionirali... Pa še višji DDV, ne? Potem bi pa imeli danes Grčijo, ne? Ja. Veliko ste že tudi v tem našem studiju govorili o zdravstvu, o zdravstveni reformi, tudi vaši kolegi strankarski. In ste tudi kar dober poznavalec varnosti, v varnostnega vidika v Sloveniji, tudi migracije. Kako gledate na ta dogodek v izolski bolnišnici, kjer je prišlo do res krvavih dogodkov? Ne? In tudi potem mogoče do ravnanja sodne veje oblasti, ki so kar preprečile pogled, ne, v stanovanje, ne, tistega, ki je moril. Ne.
če še žal, sodstvo malce po... Ja, mislim, ta dogodek tam je resnično žalosten. In na nek način nihče od nas ni verjel, da se bodo podobe, ki gledamo med 7 in 8 zvečer po Evropi ali pa preko Luže, dejansko začele ponavljati ali pa dogajati tudi pri nas v Sloveniji. Jaz mislim, da to je za vse nas največji šok. Seveda pa, da bi te stvari v prihodnosti čim bolj zmanjšali oziroma umilili, predvsem potrebno odpraviti vzroke, zakaj se je to dogodilo. In kot kažejo te prvi rezultati preiskav, je eden izmed razlogov, zakaj se je ta posameznik odločil za strelski pohod, zagotovo tudi čakalne dobe oziroma naše javno zdravstvo. Mi pri našem delu v parlamentu na te stvari opozarjamo, predvsem v smislu, da je Slovenija še vedno prebogata država, da bi ljudje umirali zaradi čakalnih vrst oziroma zaradi slabe organizacije zdravstva. Jaz sem prepričan, da imamo mi številne dobre zdravnike, medicinske sestre, ki izgorevajo dan za dnem. Problem pa je v naši organizaciji javnega zdravstva. Zaradi tega... So tudi na tiskovni konferenci, ne, tudi predsednik sindikata, ne, zdravnikov, ne, gospod Koštrin, pa še nekateri zahtevali odstop ministrice. Ne. Ja, seveda. Ker ni pripravila tisto, kar bi morala za odpravo teh čakalnih vrst, ne, po njihovem. Lejte, 2 leti je že, se je že zavrtelo, ampak kljub vsemu še nobene reforme ni. Mi smo pripravili svoj koncept zdravstvene reforme. Ministrico prosimo že več kot 5 leta, če se lahko z njo sestanemo in je predstavimo naš koncept, ampak zaenkrat še ni odgovora. Ne. Dejansko pa gre naš predlog v smislu, da seveda mi smo za javno zdravstvo, ne. Čeprav nekateri tisti, ki nam ne želijo najbolj pomagati ali pa nam malo nagajajo, to predstavlja kot, da smo mi za privatizacijo, delač od tega mi smo za jasno razdelitev med koncesionarji in pa javnim zdravstvom. Torej, mi smo za javno zdravstvo, vendar za drugačen način financiranja tega javnega zdravstva. To, da imamo zdaj eno veliko nepregledno zdravstveno vrečo, v katero vsi mečemo in iz katero očitno vsi, zlasti pa dobavitelji zdravil, neveliko pobirajo, to ni v redu. In eno zavarovalnico, ne? In eno zavarovalnico, ja. Pri avtomobilih je to čisto drugače, ne? Dajte. Vsi zberemo, ne? Točno to, ne. In to marsikdo potem očita, ja, ampak te zavarovalnice delajo za dobiček. Sej, ravno zaradi tega, ker delajo za dobiček, bo nekoliko več reda, ker ne bodo dovolili dobaviteljem, da bodo ogromno zaslužili pri dobavi zdravstvenega materiala. Zaradi tega, ker bo v interesu zavarovalnic, da pacijentom čim prej ponudijo čim boljše zdravljenje, ker če jih v prvi fazi ne bodo dobro pozdravljali, potem bodo v drugi fazi stroški zdravljenja še večji. Skratka, mi želimo zgolj narediti takšno zdravstvo, da bo koncept, da bo celoten sistem vse vpletene silo, da se ljudem čim prej zagotovi čim hitrejše pa čim boljše zdravljenje. Bližajo se spet tisti meseci, ne, ki smo jim bili priče v lanskem letu, ko so se čez Slovenijo na srečo v druge države, ne, niso pri nas ostali, valile množice migrantov, nekateri so sprva govorili, da so to begunci, ne, nekateri so res da iz vojnih področij obežali, mnogo je bilo pa takih, ki so šli za boljšim kosom kruha ali pa za večjim. Zdaj so problem v mnogih državah, ne, ki jih je veliko, nekatere države, tudi naša, jih mora po določenih kvotah nekaj sprejeti. Kako gledate na bližno prihodnost? Imate kaj več informacije, kot jih imamo mi, pa na to varstveni vidik same Slovenije? Ja, oktobra bo ravno 1 leto, ko je ta migrantski val v Sloveniji silovito plusno. Zagotovo je stvar zaenkrat samo na pauzi, zagotovo se ni umirila in je samo vprašanje časa, kdaj bojo stvari ponovno izbruhnile. Vprašanje časa, kdaj bojo Turki odprli vrata spet? Ja, to je zagotovo. Spet se vprašamo, kje so vzroki. Vzroki so v nemirnem bližnjem vzhodu in pa v Afriki in tam se stvari ne umirjajo. Tam zaenkrat še vedno divjajo vojne in vojne pomenijo, da poganjajo številne ljudi
proti Evropi oziroma za boljšim življenjem. Seveda pa razno razne teroristične organizacije, te tokove, te nepregledne možice, ki pridajo v posamezne države, ki jih varnostni organi posameznih držav ne uspejo pregledati, izkoriščajo za to, da v te možice infiltrirajo tudi svoje bojevnike, vojščake, teroriste in podobno. Zaradi tega je tako pomembno, da vsakega, ki vstopa v našo državo, čim bolj pregledamo in pa tudi varnostno, v smislu razno raznih varnostnih preverk. Tega se mi zdi, da nismo delali. Ne? Tega v prvi, se mi zdi, ampak nismo. Ne? Tega v prvi fazi zagotovo nismo delali. Slovenija je pač bila čist klasičen prevoznik oziroma transporter, ki je ljudi, ki so prišli na našo mejo, čim prej transportirala do avstrijske meje. Mi na srečo nismo imeli večjih težav, ker se večje število ljudi v Sloveniji ni zadržalo, ampak so več ali manj vsi želeli pot nadaljevati naprej. Problem bo pa lahko v ponovnem, če se bo ta val ponovno sprožil, pa za Slovenijo lahko izjemno velik. Mađarska ima zaprte meje, Avstrija jih zatira, Avstrija Nemčija jih ne bo toliko več vzela, ne? Sprejela. Tukaj je za nas bistvena Avstrija, ki se na morebitni nov migrantski val zdaj res silovito pa odločno pripravlja. Njihovi stroški z migrantsko, rokovanje z migrantsko krizo so silovito visoki. Zdaj, ne me za besedo držati, ampak v nekem članku sem prebral, da okrog 10.000 evrov na sekundo, kar se mi zdi enormna številka, Avstrijo stane rokovanje s to migrantsko krizo in tam so dosegali političen konsens med vsemi strankami, da enostavno takšnega navala ali pa dotoka ljudi v državo ne bodo več pustili. Tudi zaradi tega imamo zdaj poleti, če gledate številne kolone na karavankah oziroma na tej gorenjski avtocesti, kjer Avstrijci izvajajo poostreno kontrolo. Glede, tudi mene so na Podljubelju pogledali. Sicer nisem imel osebne sabo, ne, ker sem že navajen tega, da nimam, ampak sem imel izpit, vozniški izpit in je rekel, vojak, ne, pojdi naprej. Ne. No. Tega ni bilo lansko leto, ne? Ne, dansko... Čeprav smo v Evropski uniji, pa v Schengenu, ne? V Schengenu je to zdaj dejstvo. Ne. In jaz... Ko bo pa še ograja, ne? Oni so že v nekem delu zgradili, poleg tega imajo pa Avstrijci še mnogo, mnogo lažjo nalogo, ker imajo neprehodne hribe, karavanke, praktično zgolj ta severovzhoden del Slovenije mora nekoliko bolj zavarovati ta severozahoden del Gorenjske, pa tisti del je pa se... Z razliko od Slovenije. Tako, ker je pa z južne strani popolnoma odprti. In se mi zdi, da spet nismo kaj veliko pripravljeni, ne? Se motim? Na te stvari 100% do zadnje pike biti pripravljen je nemogoč. Določene korake za boljše pripravljene smo pa vendarle postorili. Imamo ograjo, ki jo številni kritizirajo. Ko sem bil v begunskih centrih na otoku Lesbos pa v Atenah in sem se tam pogovarjal z migranti, zlasti te, ki prihajajo iz Afganistana, se mi je zdelo zanimivo, da izjemno dobro poznajo situacijo prek svetovnih medijev, da v Sloveniji imamo ograjo. In ta ograja je bila predvsem za njih demotivirajoč faktor, jih je odvračala od tega, da bi šli preko Slovenije, ker so slišali, da je tam neka ograja. Se pravi, ta ograja je predvsem v simbolnem smislu močan odvračalni faktor. Seveda pa sama ograja ne more ničesar postoriti, če ni tudi s fizično silo varovana. In zato je v tej drugi fazi so izjemno pomembne te vojaško-policijske patrulje na meji, ne, ki to ograjo dejansko nadzorujejo, ker če jo ne bi nadzorovali, enostavno lahko poškodujejo in nadaljujejo pot. To so zagotovo neki koraki v smislu tega, da se zagotovi boljšo preglednost nad tem, kdo vstopa v našo državo, čeprav številni s temi stvarmi niso zadovoljni, se mi pa zdi v smislu, če se bo zgodil zelo ponoven večji migrantski tok, to pomemben element, da si zagotovimo. Pa mimo glede, se mi zdi, da tudi papež Frančišek ni ravno zadovoljen s temi ograjami, ne? Ker ga dosti krat poslušam, ne? Sprijeti je, treba pomagati. Ne? Se strinjam. Se človek lahko delno s tem strinja, ampak ne?
S tem se zagotovo lahko strinjamo, da je potrebno pomagati pomoči potrebnim. Ne? Seveda je pa treba se zavedati tudi drugega elementa, to pa je, da so pa naše absorpcijske zmožnosti omejene. Slovenija zagotovo, mi smo dejali čisto javno, nismo nič slepomišljeni, ampak mi smo ocenili Nova Slovenija, da je Slovenija sposobna pomagati okrog 5000 pomoči potrebnim. Da to je na nek način breme, ki bi ga ta država lahko prenesla. Zagotovo pa ta država ni sposobna pomagati 100 000 ali pa 200 000. In pogledajte, v Nemčiji je v enem letu prišlo 1 000 000. Ne? Če bi jih samo desetina teh se ustavili na poti do Nemčije, bi jih imeli v Sloveniji 100 000. Ne? Bi bil kaos. Ne? Ob 100 000 naših brezposelnih, ne? Ob 300 000 ljudi, ki živijo na pragu revščine, pa 600 000 migrantov, Slovenija takšnega vremena ni sposobna prenesti. In se je potrebno čist obnašati odgovorno, da si lahko naložimo takšno breme, kot ga lahko prenesemo. Ne? Čisto za konec enega pogovora, počasi se čas, odmerjen čas končuje. Kako gledate na prve dve leti delovanja vlade dr. Mira Cerarja? Kot opozicijski poslanec, seveda verjetno precej kritično, ne? Veste, da če si v opoziciji, ne brž kakšnih pretirano lepih besed nimaš, ampak jaz se trudim v politiki delovati predvsem v tem smislu, da če že kritiziramo, potem prihajamo z boljšimi rešitvami. Jaz verjamem, da bodo ljudje ocenili delo te vlade, kot oni mislijo, da je najbolj prav. Moja ocena je, da se je pokazali, da te novi obrazi in pa nove stranke, ki so na hitro vzpostavljene, prinašajo določene težave. Vlada se je v prvem letu ukvarjala zgolj z ekipiranjem, postavljanjem ekipe. Zamenjala je 5-6 ministrov. V prvih dveh letih, ko je potrebno vsaki vladi najbolj nepriljubljene pa najtežje stvari postoriti, ni izpeljala praktično nobene reforme. Jaz se bojim, da jim bo zmanjkalo časa, čeprav bi si zaradi Slovenije želel, da bi jim uspel vendarle kakšno reformo urediti, ampak jaz jih ne bom sodil, o tem ne presoja ljudi, moja dolžnost pa je, da bi pred naslednjimi volitvami Nova Slovenija ljudem ponudila čim boljše konkretne rešitve, zato da se bodo stvari v Sloveniji premaknile hitrejš na bolje. So eno stvar sprejeli, ne, ker mrsi kateremu ni bilo všeč in sicer davčne blagajne, tudi v tem ste pa vi precej kritični, ne, da bi se dalo prek pavšala to čisto rešiti, pa prav tako napolniti državni proračun. Kot pa zdaj, ne, ko seveda enostavno računa ne izdajo in je. Ne. Spet sva pri javni upravi ali če hočete pri birokraciji. Jaz sem zagovornik enostavnih rešitev in zagotovo je pavšal mnogo enostavnejše rešitev. Če bi vsak gostinc vedel v začetku leta, januarja, da bo moral davek državi plačati v celem letu 2 ali pa 3 000 evrov, ne? Potem bi lahko rekel, ok, vem, kaj me čaka, od tukaj naprej se bom pa trudil čim bolj, da bo še za mene čim več ostali. In je čisto vsen, ali bi pisal listke, ali bi zdajal račune, ne bi zdajal računov, nobenih davčnih blagajn zadeve bi bile enostavne. Jaz sem zagovornik takšnega rešite. Tako. In zakaj se včasih ne zgledujemo po tistih, ki jim gre bolje kot nam, ne? To je pa težko zarazumeti. Ne? Mi včasih odkrivamo neke nove stvari, ki so popolnoma nepotrebne, ko pa vemo, da obstajajo stvari, ki funkcionirajo. Seveda sodite v stranko, ki je pomladna stranka, ki je stranka izvornega Demosa. Vemo, da je na tej tako imenovani desnici ali pa desni sredini dosti krat nekaj tren, kakšen tweet, kakšen intervju, kakšnem mediju, komentirate drugo stranko, svojo, drugi vašo. Je kljub temu, ne, ob teh napetostih možno na naslednjih volitvah oblikovati, seveda, če bodo volilni izidi tako pokazali, vlado sestavljeno iz pomladnih strank, recimo bivšega Demosa, kljub vsem tem trenjem, ki so. Eno stvar sem se zagotovo naučil v politik. V politik nikoli ne smeš biti zamerljiv.
Imamo volilni sistem, ki od nas zahteva koalicijske vlade, torej za vsako vlado bo potreben nek napor, da se bodo zbrale stranke, ki imajo približno soroden program. Tako da, da bo vsak ustrajal na svojem, pa vsak trdil, da ima prav, to ne bo peljalo nikamor. Potreben bo dogovor, dogovor za to, da bomo speljali tiste ključne stvari, ki jih Slovenija potrebuje. Mi smo že večkrat jasno povedali, tako kot smo leta 2014 nastopili z zelo jasno izdelanim programom, tako bomo nastopili tudi na naslednjih volitvah, zelo konkretne rešitve in tisti, ki bo pripravljen skupaj z nami te rešitve v večji meri realizirati, s tistim brez smo pogojevanja, kdo je predsednik ali pa predsednica, ne? Vse jaz teh stvari ne pogojujem. Dobro. Lahko bi se še marsikatere teme dotaknila, veliko je še v tej knjigi. Časa nama je tokrat zmanjkalo. Vi imate tudi še neke obveznosti, ne, v Kamniku. Zato ne bo, zato kar dovolj. Hvala za obisk v studiju, pa še kdaj dobrodošli. Hvala vam za vabilo. Hvala pa tudi vam za pozornost in po Zasavsko srečno.